prijeti in so instruktiven pogovor, zelo odkrit. Jaz sem obema županoma predstavil naše razmišljanje, nekatere predloge. Vi veste, da tudi sicer iščemo nove lokacije, ki bodo predvsem nadomestne lokacije za obstoječe in nastanitvene kapacitete, tam, kjer bomo rekel, da bodi si potečejo pogodbe oziroma bomo morali te prostore sprazniti. Mi imamo določene obligacije, tudi v okviru Evropske unije in seveda te obligacije bomo pač izpolnili. Obema županoma sem tudi predstavil, bom rekel, neko, kot se reče, globo idejo, ki je v zvezi z morebitnim angažiranjem te lokacije tudi za, bom rekel, potrebe reševanja tega povečanega prihoda migrantov v Slovenijo. Tudi o nekaterih perspektivah za naprej, ki niso povezane s to situacijo, vendar moram povdati zelo jasno. Nobena odločitev v zvezi s tem še ni sprejeta. Ta trenutek